Jeseni 1992 je začela delovati keramična šola za otroke in odrasle. Organizacijo je prevzel takratni tajnik ZKO Nova Gorica Ivan Minjoci. Prostore je zagotovila predsednica prosvetnega društva Soča Kanal Milica Zimic. Mentorstvo pa je prevzela Darja Žorž, ki se je izobraževala pri keramičarki Dubravki Urban v Ljubljani. V šolskem letu 1992-1993 je šolo obiskovalo 32 otrok in odraslih, razporejenih v 4 skupine. Klub keramikov je bil ustanovljen leta 1994 in se je kot dejavnost priključil prosvetnemu društvu Soča, od leta 2022 pa deluje kot samostojno društvo. Mislim, da je dovolj. Ja, vsem je, mislim, da je. Koliko imajo gotovce? Spodaj prim, čist spodaj. Bo šlo? Ja, imam, ja. Dobro. Klub keramikov je od ustanovitve dalje povezoval ljubitelje keramične umetnosti, ki so želeli poglobiti svoje znanje o tehnologiji in umetniškem izražanju. Ker je izobraževanje osnovni pogoj za umetniško rast, je vodstvo kluba preko JSKD zagotovilo sodelovanje z najboljšimi mentorji. Letne tematske tečaje kluba so vodili priznani mentorji, in sicer Dubravka Urban, Tone Rački, Dragica Čadež, Alenka Vidrgar-Bole, Zvonko Bizjak in Ana Cajnko. Poslušaj, pojdi takole diagonalno z njo. Ja, vem. Ma, nič. 90 stopinj še. Sam za smojko je naredila, kar je naredila, viš. Lahko greš noter. Lahko greš noter. Pa če pokne? Ne bo. Večja masa. Dobro je. Večja masa. Dobro je. A je šla? Nekaj počne, zdaj pa ne vem. A je eksplodirala ali počne? A je šla ne razen? To se pusti, ker ima preosko dno na zraku. Ne, pa to ni bilo tako dobro narejeno. To je imela razpoko prej. A ja, glej bili. Točno, glej, se vidi, kako je šla je bila razpoka že not. razpoka. Ja, pazi. Razpoka je bila noter. Ja. Od leta 1997 klub vsako leto pripravi razstavo v galeriji Rika Debenjaka v Kanalu, s katero gostuje tudi v galeriji kinogledališča Tolmin. Leta 2011 so s podporo občine in krajevne skupnosti ter z veliko prostovoljnega dela pridobili prenovljene prostore, v katerih poleg drugih dejavnosti poteka redni cikel razstav z naslovom Avtor meseca. Sprva so na razstavah sodelovali le ustanovni člani kluba. To so Alenka Gololičič, Andreja Krpan, Darja Žorž in Ferdo Žorž. V zadnjem času pa se število sodelujočih nenehno povečuje. Prav tako narašča število članov kluba, ki na domačih in mednarodnih razpisih sodelujejo samostojno. Tako klub vzpostavlja stike s sorodnimi društvi in posamezniki, s katerimi sodeluje na skupnih razstavah. Člani kluba so se povezali z društvi keramikov iz Ajdovščine, Bil, Ljubljane in Slovenske Bistrice, mednarodno razstavo Transforma pa so večkrat zasnovali z društvom Tulio Kralji iz Gorice. V zadnjih letih se člani kluba posvečajo projektom, ki poglabljajo veščine, nadgrajujejo tehnološko znanje in promovirajo keramično umetnost.
Tako so se leta 2015 posvetili raziskavi dela in življenja avstrijsko-britanske keramičarke Lucie Rie ter z razstavo gostovali v Slovenski Bistrici in na gradu Sevnica, poleg razstave v klubski galeriji Keramost. Med letoma 2020 in 2023 so z Goriškim muzejem izvedli analizo lokalnih glin, katere izsledki so objavljeni v katalogu Lokalne gline in dediščina. Festival Kerafest, ki poteka v zavetju kanalske kontrade, odpira prostor za mednarodno sodelovanje in izmenjavo izkušenj. Posebno mesto zavzema peka glinenih izdelkov na prostem, ki jo imenujejo prvinska peka. Zaradi preproste izvedbe in povezanosti z naravo je del zaključnega druženja v sezoni, obiskovalce pa očara s svojo neposrednostjo. Ena najbolj priljubljenih je delavnica tehnike Raku, kjer nastajajo izdelki, ki udeležence vedno znova presenetijo z nepredvidljivimi barvnimi in teksturnimi učinki redukcijske peke. Sodelovanje s parkom Pečno že 11. leto omogoča vzpostavitev pomembnega zunanjega razstavišča. V tem času je bilo izvedenih veliko projektov, med katerimi izstopajo vsakoletna izdelava keramičnih piščali, zvočil, ptičjih krmilnic in možičkov. Najbolj pomemben pa je projekt Varuhi gozda, ki je uradno vključen v program dogodka EPK 2025. Delovanje kluba od vsega začetka podpirata občina Kanal in krajevna skupnost Kanal. Člani kluba menijo, da njihov moto odlično povzame afriški pregovor: če želiš potovati hitro, potuj sam. Če želiš potovati daleč, potuj v skupini. Navdahnjeni s to modrostjo v klubu tkejo mrežo znanja in veščin, ki jih bogatijo s proučevanjem materije, ustvarjalnostjo in pogumnim eksperimentiranjem. Klub keramikov Kanal širi zavest o keramiki kot umetniški zvrsti in bogati lokalni kulturni prostor.